Mojca Kartokrilec se še kar ubada s PowerPointom. Sandra Martinez ga danes prvič zažura v Parizu. Moram zapeti izgubo 800 evrov. Klara Kontič ima čelave šiške. Ekstra su! Jasmina Melok radi otročja. Martina Holland is at home. So sad. Petra Lihvarič gre don žurat. Upam! Mateja Sandrič is in koper. Tin Samič preganja mačka. Muc, muc, muc. Marjan Kremariz. Kjer je voda, tam nas ni. Kjer je vodka, tam smo vsi. Marjan Kremariz. Kjer je voda, tam nas ni. Kjer je vodka, tam smo vsi. Dobro. Jebeš gramatiko. Jebeš tretjo osebo. Marko Stanič iz še vedno pijan od novega leta. Ta iz, ne? Bojan Križanič iz se zahvaljuje vsem za čestitke. Luka Marčetič iz bo zdaj po pizdu, ker se fok ne zaveda, da obstaja tipka backspace, ker jo pritisneš trikrat. Ena, dva, tri. In se na to napiše sporočilo v tretji osebi. In se to fino vse ujema. In je fino za prebrat. Fino je za prebrat. Ker mene boli, ko jaz berem sporočilo. In, ne vem, Katarina Mengeš iz je v krizi. In mene to boli. Namesto da sočustvujem z njo, ker je v krizi, jaz preberem Katarina Mengeš iz je v krizi in me mot. Mot me. In ne morem sočustvovati z njeno krizo. Matija Močnik je cool. Matija Močnik je cool. Matija Močnik je cool. Mi Matija Močnik iz je cool. Mi Matija Močnik danes sem pa cool. Vsekakor ni Matija Močnik iz kjer je voda, tam nas ni, kjer je vodka, tam smo vsi. Ampak Matija Močnik je cool. Matija Močnik je cool. Matija Močnik je zakon. Ne? Gre uho. Razmisli malo. Razmisli, naslednjič, ko pišeš svoj status.